Jo, kisti mineralni, že moji, evo nas nazaj z novim videom. Končno je tukaj, vem, da sem ga dolg časa obljubljal. Končno mi je ratel tole objaviti, posneti, kakorkoli. Ta video bo malo poseben, no se to bi što rečem čisto vsazga, da bo poseben. Glede na to, da sem celo uspel objaviti, bi lahko rekel, ja, da je poseben, da mi je celo ratel nekaj objaviti. Ta video bo bolj v bistvu kot nek intervju, pregled prejšnjega leta, leta, ko sem začel z YouTube-om, najbolj pogosto vprašanja, pa tako naprej. V bistvu bo kot mini Q&A. Dajte si sem like pa subscribe, če še niste. Cilj za ta video rečemo, da bo 1500 lajkov, pa po mojem rata jure pa pol. Ajde, pa gremo kar v video. Torej, tako kot sem rekel, to bo v bistvu kot meni en mini Q&A oziroma intervju. Vnotraj bojo vprašanja, katera so bila najbolj, oziroma največkrat zastavljena in pa vprašanja, katera bi si jaz rad odgovoril za nazaj, pa za naprej. Ker to bomo dejansko zdaj vsak let si pogledali za nazaj, ta video in primerjali odgovore, da vidimo, koliko smo napredka naredili, pa da vidim, če bom sebe upošteval oziroma upošteval na svete iz prejšnjega leta v tem letu. Tako da, evo, kar začnimo. Ime mi je Anže, pišem se Novak. Mislim, da trudno imam 10800, ampak dajmo si pogledati točno številko, da bom vedel za prihodno leto pa potem primerjati. 10854. Skoraj smo, bližamo se 11 ljudi. Tako da, pojdite še na Instagram, če mi še niste, kaj spodaj imate link ali pa kle nekje ali pa v opisu imate link oziroma ime mojega Instagrama. Oseba, ki ima največ sledilcev, pa sledi meni, mislim, da iz glave bi bila Kaja Solo, ampak nisem siguran, dajmo pogledati. Mislim, da je Kaja Solo, ja, Kaja Solo mi sledim. Ima pa trenutno 45900 sledilcev. Mislim, da je ta, ki sem jo nazadnje objavil, ko sem telovadil, ali pa tista iz Nogare. Tale trenutno, ko sem telovadil, ima 2876 lajkov. Ja, evo ga. 2887 lajkov je moja najbolj lajkana slika. Trenutno imam na YouTube 24050 naročnikov. Kar je za manjka eno leto, odkar smo na YouTube, insane. Hvala, res sem. Če nisem naroč, gledam spodaj nekje. Subscribe, rdeč gumb. To. Pa še med drugim. Jaz bi rekel, da sem bil zelo ambiciozna, delovna oseba, zelo malo prostega časa in pozornosti do drugih. S tem mislim, da na Telekomu sem delal, tisti, ko že me spremljate odprej, veste, da sem na Telekomu delal, istočasno sem še YouTube na polno grindal, tako da v bistvu, če skupaj združimo dopoldan Telekom, popoldan YouTube, nič časa za nobenega drugega, ne za moja familija, za nobenega. To bi bil v bistvu najbolj natančen opis mene v letu 2020. Rad bi dosegel finančno neodvisnost. Tisti, ko ne veste, kaj to pomeni, da rad zaslužil dosti denarja, da bi lahko šel na svoje, da bi lahko sam sebe preživel v celoti in da bi zaživel kot, ne vem, da pravi dec. Se strsem 26, tako da, ja, počas bi bil že cajt. Če se pa sami cilji navezujejo na sam YouTube, pa bi pa rekel, da cilj v letu 2021 mi je, pa ne mi reč, da sem optimist, ker vem, ampak kar ste mi dokazali v enem letu, odkar smo začeli, je pač nerealno in mislim, da če si dam cilj v letu 2021, da pridemo na 50000 naročnikov, je po moje kar realen cilj, no. Mislim, da nam lahko to rata, tako da hvala, res sem. Rad bi si rekel, da upam Vortex, ti, ki se gledaš v 2022, upam, da si dosegel te cilje, ki si si prej nazaj rekel, se pravi 50000 naročnikov, finančno neodvisno, zdaj živiš sam, zgledam že familijo, otroke, ja, poročen, nekaj tazga. Upam, da si vse to dosegel in če nisi, pa upam, da boš v tem letu. No, če nisi, si nekaj narobe naredil. Kjerkoli že bom naslednje leto, glavo gor, če so čajen, če so slabi cajti, pa gremo naprej. Trenutno mi je najbolj pomembno to, da delamo dober content, da res vsak dan dam stream ven, če se reda. To je rata ta community, ki smo malo bolj povezani, se mi zdi, no. In mi je res cilj, da probam vsak dan zagotoviti to naše druženje, če lahko temu tako rečemo. In predvsem, da imamo dober content, kvaliteten content in da uživate pač v samem streamu. Upam, da nam ratuje. Mi se res trudimo. Jaz bi rekel, da sta kaj dve stvari. Te dve stvari sta. Prva je ta, da si moram vedno znova govoriti, content, ki jo delamo, je recimo lahko nekomu danes zelo všeč, jutri, ki mu naredili nov content, mu pač isti osebi to ne bo všeč in pač slabe volja, oziroma bo neodobravanje novega contenta sprosto nad nami in bo rekel, to je kar nekaj, ti si krem. Pač to sem si vedno govoril, da vsakmo nažalost pač ne moramo ugoditi. Če bi se vedno ozirali samo na to, kako bi lahko nekomu ugodil, pa brez zez, da karkoli delate v življenju nasploh. Enostavno ne morete. Vedno bo nekdo, ki mu nekaj ne bo všeč. Druga stvar, s katero se najbolj borim, oziroma s katero se spopadam, je pa to, da nimam prostega časa. Se pravi, da probam najti tu prosti čas, da lahko še kaj zraven za sebe naredim, za svoje bližnje, predvsem pa da probam najti čas, da se sploh s svojimi bližnjimi družim.
ker se je zgodilo na začetku YouTube kariere, da nisem imel časa. In to se mi zdi res pomembno in s tem se res borim, da mi YouTube ne prevzame celotnega življenja. Ker YouTube ni samo to, kot mogoče nekateri mislite, da samo prežgeš livestream pa rečeš, evo, da kaj smo, Vortex tukaj, gremo danes kar eno igrce, ne. Tukaj odzadej sledi še malo več stvari, naprimer, mi moramo igrce sprobati, no, najprej moramo kupati, ne, še predtem, moramo najprej najdeti igrco, katero bomo igrali na streamu, potem moramo kupati, sprobati vsi to, kar z mano igrajo, narediti, potem pa še to nekako vam predstaviti oziroma nekako skupaj content spelati tako, da bo res čim bolj zanimiv. Marskošna igrca, verjemte me, ne bi bila zanimiva, če ne bi mi se to potrudili in naredili na tem, da jo lahko speljamo, kakor toliko zanimivo. No. YouTube je kar veliko več dela, kakor pa hoče vi, ker zdaj gledate z vašim monitorjem oziroma pred vašim monitorjem mene, pa si mislite, kva vam ta naklada. Lahko probate, YouTube je prav za vse, vsak lahko naredi kanal, vsak lahko začne streamati, ko boste videli, da ni toliko simple. Največkrat se probam obrniti na bolj izkušene od mene, starejše. Kolikorkoli se mi je to v otroštvu zdaj smešno, kaj bi mami rekla, ali pa ate mi je rekel, pa še moja babica, to mi je vedno pametvala, pa sem si mislil, kaj mi boš ti govorila. Jaz vem vse, kolikorkoli se mi je to zdel, vedno nepomembno mnenje starejših in sem rekel, bom že sam to ugotovil. V koncu sem gotovil, da pa imajo prav, velikrat imajo prav in raj vprašam, se pravi, grem na svetek starejšim, v tem primeru svojim staršem, pa mogoče kakšni, ki so iz iste industrije, iz istega poklica, kaj oni mislijo, kaj bi najbolj bilo in kako bi oni to speljali. Ker mogoče se vam zdi smešen, ker vam reče vaši starši, starejši, kdorkoli, ampak verjemite, da so oni mogli to dati enkrat že čez. Če ne drugega, jaz mislim, da izkušnje, ki so jih oni dali čez, lahko nekaj vam pomenijo, lahko nekaj štejejo, tako da poslušajte svoje starše oziroma starejše. Je pa res, da verjamem, da ste ambiciozni in da razmišljate s svojimi možgani in da hočete doseči nekaj drugega in dokazati vsem nasprotno, da nimajo prav in da nimate vi prav. Tak sem bil jaz in vas čisto razumem, zato vam ne moram nič zameriti oziroma vas ne moram klej pripričati, da nekaj delite, ker še sam nisem delal, tako da, ja. Prva stvar, ki sem imel to jutro, ko sem se zbudil, je bila definitivno ta, da sem pogledal svoj telefon in se čudil, zakaj je TikTok odprt po celi noči in zakaj se en in isti TikTok spet predvaja. In druga stvar, takoj zatem, ko sem naredil, sem izklopil TikTok in do telefon filat, ker je bila prazna baterija. No, pa sem pa pomislil, koliko sem mogel še interneta pokurt, ampak dobro, to ni prva stvar. Jaz mislim, da je tale. To, kukor vzamete pozitivno, najprej si pritoževali, da noče biti doma, zdaj, ko so tole novice dal gor, so pa vsi, ne, jaz ne bi šel v šolo, jaz bi bil doma. Tako da, jaz bi rekel, da to je najbolj, mislim, zakaj za mene osebno pozitivna novica, zaradi tega, ker to pomeni pa tudi za vas, da so se stvari začele izboljšovati, kar pomeni, da mo lahko počas živeli spet normalno, na novo, oziroma tako, kar smo ponavad živeli, čeprav isto ne bo nikoli, ampak to pomeni, da se stvari dejansko izboljšujejo, normalizirajo in ja, se že veselim prihodnosti. Vi pa verjetno šole. Največja stvar, ki se mi je zgodila v moji YouTube karieri, je skoraj 100% to, da sem zmagal na tekmovanju za naj YouTuberja. To mi je prineslo sodelovanje z Uvijem. Uvij pa, kakor vsi veste, je velik del mojega vsakdanjega, pač nasploh tako. Uvij me podpira posod, kar rabim stvar, Uvij, če rabim na svet, Uvij, če rabiš tist, Uvij. Moram reči, da Uviju sem res hvaležen za to priložnost. Brez Uvija definitivno ne bi imel marsikakšne stvari, ki jo imam. Sploh pa ne take podpore, če ne drugega tehnične, ker podpora se tudi vidi, no, te zrekli, a jaz pa nisem podpora. Ne, tudi vi ste podpora, ne skrbeti. Vsak izmed vas je neizmerno pomemben za mene, osebno, za ta kanal in za vse. In istočasno uporabite kodo Vortex za 15% popusta na Uvičer, Uvigir in na igrah kodo Vortex 3% popusta. Ja, to sem mogel narediti. Dobro, gremo naprej. Jaz bi rekel, da definitivno iz preteklosti še NF ima res take pomembne, mislim, komade, ki imajo smisel, komade, ki imajo malo bolj globje sporočilo, kakorkoli, tako da NF eden izmed najljubših. Drugač pa v zadnjem času Lil Nas, ta model dela same hite, hit za hitom. I got the horses in the back, horses get attached, it's a holiday, I got hoes on hoes and they out of control, yeah. Tako da moram reči, da one dva sta mi trenutno najboljša, najbolj všeč. Vprašanje, ki ga slišam večkrat na stream, oziroma mi ga večkrat zastavite na stream in nasploh, če imam punco, nope, punce nimam. Tudi trenutno ne vem, če bi jo imel, oziroma če bi bila priložnost, da bi se sploh za to odločil, ker, kot sem rekel, YouTube vzame res veliko in zraven so še druge stvari, ki jih delam in enostavno ne bi bilo fair, ker če ti hočeš, da ena zaveza uspe, moraš na zvezi delati, moraš caj temu posvetiti in trenutno se mi ne zdi, da imam dovolj časa, da bi se posvetil katerikoli zvezi. Mogoče v prihodnosti. Sem pravda, da sem že dedi, da se mi mudi. Ja, imate prav, mogoče pa treba kaj najdeti počas.
Tako da, DM-i so vedno odprti. Izven YouTube-a, ja, velika trd, kaj pojem dobrega, se pravi jem velik, spim tudi kar velik, ležim, najljubši hobi je ležanje, jokes aside oziroma šalo na stran. Izven YouTube-a sem začel ful velik telovaditi, teč, fitnessirati, zdaj sicer zadnje dni malo manj spet, ker sem si neki kolen, oziroma ne kolen, gležen sem si uničil, oziroma uničil. Bolel me in tudi nisem mogel da malo hoditi, kaj šele teč, ampak se počasi zboljšuje, tako da bomo začeli zdaj teč. Spet nazaj, pa fitness. Definitivno, Justin Bieber 2007. A ja, 2007 ni beseda. Justin Bieber still 2007. Evo ga. Jep, sem se. Vedno me je zanimalo, kako bo, kaj bom napisal Vortex ali pa že Novak na Google, pa me bo najdel. Pač to sem vedno, to sem delal za kakšne druge slavne osebe, veste, ki ste delali te referate, pa si napisal ime, pa prijim, pa je najdel celo stran vse, športnike in tako naprej. In sem tudi jaz probal, kaj najde in mislim, da rezultati so bili odhopsija, tekmovanje, pa pač YouTube ven vrže. Tako da ja, sem se googlil in je dober feeling. Ne, mislim, neč poseben ga nič, sem čist iskren, sem mislil, da bo bolj tako wow. Bila pa ena stvar, zakaj smo to sploh šli, zato ker ne vem, če poznate Akinator, mislim, da se imenuje, ali Akimator, nekaj tazga, tisto, ko ti vprašanja postavljajo in ti odgovarjaš in potem najde, katerega youtuberja misliš, no. Tam sem se tudi najdel, sem se iskal, sem se najdel in je bilo kar zanimiv. Tako da ja, to je to za ta video, kaj sta bila z mano dva pomočnika, Among Us prijatelj Vortex, evo ga, najboljši morilc, to si veste, in pa darilo od Fenice, mislim da je bilo, ali od Fena, Fenica je bila, mislim da, tale medvedek, tako da to je vse vsak dan z mano. A ti je bil všeč video? Ja, da mi je bil všeč. Okej, kaj pa te? Sklepam, da je bilo to, ja. To je to za ta video, hvala še enkrat vsem, ki ste gledali do konca, hvala vsem, ki ste stisnili like pa subscribe. Če še niste, dejte stisnili like in pa spod imate rdečo, vam piše naročite se, naroči se, če še niste, priklopite zvončka, pa se vidimo na naslednjem live streamu. Ajde, čau!